Ima, ja, v teh razmerah, ob tem vetru v hrbet, zdaj le, potrebuje skok okoli 93 metrov za prevzem vodstva. Kako se bo Ema znašla v teh razmerah? Ja, to je bil zelo lep nastop. Tudi Ema Klinec daleč tule v Oberhofu. Blizu Špele Rogl bo 91 metrov in pol. Ocene za slog dežujejo in so kar lepe 17 in pol, 18, tudi dvakrat, pa še na, ja, 3x 17 in pol in 2x 18, 6 točk in 60 dodatka zaradi vetra. Na drugem mestu je. Najbolj od vseh skakalk se je uspela Špeli Rogl približati. 3 točke in 9 desetink. To bo tudi za Emo krasno izhodišče po prvi seriji. In zdaj čakamo na včerajšnjo zmagovalko, na Uršo Bogataj. Danes 101 meter v prvi seriji. Za prevzem vodstva zdaj le potrebuje 95 metrov. Veter v hrbet, toda Urša je res v odlični formi. Znova vihrajo slovenske zastave v izteku v Oberhofu. Kako daleč tokrat Urša? Ja, tu je bil znova lep skok. Ja, zmore v trenutni formi prikazati celo več. Ampak 95 metrov in pol je daljava za to, da bomo imeli 3 skakavke med prvimi tremi v tem trenutku. In zdaj bo zelo napeto, ocene za slog so nekoliko slabše kot pri Špeli Rogl. Ne pozabimo, Špela Rogl je nastopila z višjega zaletnega mesta. Ja, Urši Bogataj je uspelo in takole ta napis smo že videli na rokavici. Za 3 točke in 3 desetinke je prehitela Špelo Rogl. In zdaj le lahko upravičeno upamo na 4 skakavke iz Slovenije na prvih 4 mestih. Neverjetno, Nika Križnar je še tule. Kako bo Nika se spopadla tudi s temi razmerami, s težko skakalnico, odlično tudi Nika. Kakšni skoki slovenskih deklet. Res nam je žal, da se ta sezona danes končuje, kajti slovenska ženska skakalna reprezentanca je v izjemni formi. 97 metrov in pol je skočila Nika Križnar v malinko z boljših razmerah kot Urša Bogataj. Čakamo na izračun. Ja, Nika Križnar zdaj le vodi. 2 točki in 9 desetink pred Uršo Bogataj. In tule je zdaj le Ema Klinec. Ima, o, tudi skušala zdaj le s napadom v finalu. Pred Althausovo je imela 4 točke in 6 desetink prednosti, kar pomeni, potrebuje skok dolg 95 metrov, torej 5 metrov čez kalkulacijsko točko skakalnice. Ema Klinec v finalu, kako daleč jo bo neslo, poglejmo, ja, odličen skok Eme Klinec. Ema je nastopila odlično in se zdaj le 96 metri in pol prebija na prvo mesto. Ocene za slog so krasne in 96 metrov in pol je izenačena daljava s Katarino Althaus. Tudi Ema Klinec se bori za stopničke na tej tekmi in to v velikem slogu. Zdaj je že jasno, da bodo znova vsaj ena slovenska skakavka na odru za zmagovalke, ampak upamo celo na 3. Mi pa čakamo na razplet te tekme, kajti tule je Urša Bogataj. Včerajšnja zmagovalka bori se z Emo Klinec, Urša Bogataj, izjemno daleč. Prevzem vodstva Urša Bogataj, prehiteva zdaj Emo Klinec stotico v finalni seriji. Izjemen skok in pravzaprav moramo zdaj le še počakati Niko Križnar in lahko naj še Nika opravi skok tako, kot je treba. In potem bomo lahko rekli, uspelo je še nekaj, da bi 3 naše skakavke stale na prvih 3 mestih tekme svetovnega pokala. Takole Urša Bogataj seveda prevzema vodstvo stotico v finalu z veliko prednostjo, ampak res kakšna tekma, kakšni čustveni trenutki. Tudi Zoran Zupančič, dejal sem že, naj bi se tudi poslovil z mesta glavnega trenerja po tej tekmi. Ampak pustimo čas v čas. Tule je Nika Križnar, še zadnja na vrhu v letošnji sezoni, da dokonča, da postavi piko na i tej izjemni sezoni slovenskih ženskih smučarskih skokov. In ja, zdi se mi, da bo premalo za prevzem vodstva in za zmago 93 metrov v temle finalnem skoku za Niko Križnar.
ampak glede na to, da je skočila več kot Marita Kramer v temle finalu, lahko rečemo, tri slovenske skakavke bodo med najboljšimi tremi na tejle tekmi. Še nikoli v ženskem svetovnem pokalu se ni zgodilo, da bi tri skakavke iz iste države stale na prvih treh mestih in danes se to potrjuje. Urša Bogataj bo tudi danes zmagovalka, to je jasno. 4 točke in 3 desetinke, Nika Križnar je tako kot včeraj druga, na tretjem mestu pa je Ema Klinec. Kakšen rezultat, kakšen dan v Oberhofu. Enostavno ne najdemo presežnikov. Slovenska ženska skakalna reprezentanca je daleč, daleč najboljša med vsemi. Großen Applaus.